Živijo, družba moja, dobrodošli v novem vlogu Dense, četrtek. Jaz sem lik dobro prišla domov iz službe. Kot ste videli, sem mogla prvo delo piti, ker sem ful žena, zato ker zunaj je ful toplo. Koliko mi je ukazalo, 42 stopinj na sonci, ker sem se peljala 38. Čeprav ne vem, zakaj se mi zdi, da čeprav je ta vročinski val, spet, ne vem, ta tretji, ta četrti, ne vem, kateri več že, se mi piško, ker sploh ne zdi toliko toplo, mogoče zaradi tega, ker se mi zdi bolj suh zrak, ker ni toliko vlage, po moje se da lažje prenašati. Ne vem, imam pojma, v glavnem zvečer vem, da bom mogla jetro že zaliti, ker so spet vse žejne. Jaz zdaj jaz ugotavljam, kaj bi si sploh naredila za jaz. Nekaj že cel cajt razmišljam, da bi si kakšno rižotko naredila, ker rižote pa res že nisem dolgo cajta jela. Ne vem, še razmišljam. Imate cajt, med tem cajtem, ko bom to razmišljala, bom še malo tle reklame pogledala, ker sem videla, da mi je pošter, ker precej reklam prinesel in pole bom ugotavljala, kaj si naredite za jest. Verjetno bom kar rižoto si naredila, ja. Kar po rižoti kresem, no. Bom videla, ma itak vam bom pokazala, ker pač ste mi že enkrat napisali, da bi radi videli, kaj si kuham za jaz, tako da itak vam bom pokazala, kaj si bom naredila. Ma verjetno bom kar rižoto naredila. Danes je petek, jaz sem lik dobro prišla domov iz službe. Zone je ful toplo, ful lepo vreme. Danes je še bolj toplo kot včeraj. Danes mi je kazalo 45 stopinj na sonce. In ko sem se peljala, jih je kazalo tudi 45, ni jih kazalo manj. Tako da danes je tudi ful toplo. Ampak se pravim, se ne čuti ta vročina, zato ker je suh zrak in tako da je super, fajn. Neče, zdaj pa jaz bom malo pojela, ker sem lačna in v bistvu imam nič kaj konkretnega, ampak ostalo mi je še nekaj riža od včeraj. Malo klobase sem si še zdrave naredila, pa en navaden jogurt bom zdraven. Pardon, se opravičujem. Sem se malo nahladila in zdaj se mi čistejo pljuča. Ja, bom malo jogurta zdraven, zaradi tega, ker nimam nad sveže zelenave, se mi ni dalo jeti po službi v Eurospin pogledati za malo pomidora. Po moje bom šla jutre, ker dan se mi res ni dalo.
tako da bom šla jutri še po trgovinah, da se mi ni dalo se nekaj danes po službi, jer sem še domov v tej vročini, se mi dalo jet nikamer. Tako da nekaj bom tu pojela in pa ne vem, kje bom delala, pojma nimam. V bistvu v tej vročini se mi kaj dosti niti ne da delati. Tako da bom videla, kje bom, ampak zdaj bom prvo pojela. Hej, družba moja, danes je sobota, jaz sem nekaj dobro prišla domov iz službe. Šla sem še v Eurospin, ma kupit lih eno malenkost. Od zunaj zdaj se je začelo ful oblačit, ne vem, ali bo kakšna nevihta ali kaj, pojma nimam, čeprav malo osvežitve ne bi škodilo. Neč, vam bom pokazala, kaj sem kupila v Eurospinu in nekaj posebnega, ali jih je par malenkosti. To, kar sem videla, da imajo itak v akciji, pa da rabim. In iskreno sploh ne vem, kaj bi si naredila za jest. Sem že rahlo lačna, ampak ne vem, kaj si bi naredila za jest, ampak najprej si moram jet odstraniti tlak in skrajšati nohte, ki imam že toliko dolge. Pozna se, da prejšnji vikend jih nisem nič urejala, pa jih nisem nič skrajšala in so mi ful zrasle. Poleg tega sem študila, da si še čopiče operem, ki imam čopiče za si oprat od make-upa. In pole šele si bom naredila za jest, ker če bom zdaj prvo jela in pole šla tu delati, ko se bom najela, bom ratala to kolena, da se mi ne bo dalo neč, tako da boljši, da najprej te stvari naredim in pole si naredim za jest in se pravim, še ugotavljam, kje si bom naredila za jest, ma ne vem, kje si bom naredila za jest, ma v glavnem zdaj vam pokažem, kje sem kupila v Eurospini. Neč kaj dosti, v bistvu mini nakup, kupila sem varikino, ki mi je zmanjkalo varikine. Tebi lističi za upijanje barve, to dam itak v pralni stroj, če so kakšne bolj take temne barve, kakor so črna, rdeča, modra, take barve znajo ponavadi spuščati in pole, da si ne umažem drugega perila, dam te lističe notri in so ful zakon. Pa sem videla tele kao poranje hrenovke, nekaj novega se mi zdi v Eurospini in sem vzela dva paketka še znižena, so bile, se nekaj neč vzamem za sprobat. Ene čajne svečke, ki to pri meni veste, da mora skozi biti. In pa pomidor so imeli v akciji, vzela sem lih ene tri lih toliko, da sem malo pocrklim, ker me vsako toliko cajta mi pa še malo pomidorja, okisem ga, pa teli mora neč, da so kar velike, tako da so tevi tri jezenka čist za dosti. Tako da to je bil moj mini nakup v Eurospini, nečkaj posebnega. In nač, jaz zdaj si grem nohte rihtati, obvezno, ful jih skrajšati, ful skrajšati, ko so predolgi. In pole make-up čopiče oprati in mogoče dobimo mes kakšno idejo, kaj si bom naredila za jaz, ker res si mi nasanja, kaj bi jela, res nimam ideje. Kako je fajn tisti občutek, ko pospraviš stanovanje, se stuširaš, ko veš, da si vse naredil, da je stanovanje čisto, ti si čist, se oblečeš v čista oblačila in se pole super počutaš, tako kot se zdaj jaz. V glavnem, stroj je prav, moram cune dati sušit. Tle nova runda cun, ki moram dati pred, tako da najprej tole sprazen pa dati sušit in pole tole rundu vršiti noter. Da se še tole opere. In pa bi bilo fajn jeti kaj pojest, ker moj želoc je pošteno želačen, ampak najprej moram tole narediti in pole študirati na hrano. Ok, prva runda se suši, druga runda se že pere in zdaj bomo kaj pojeli. V bistvu ne niti kaj dosti kuhala, ker sem že včeraj sem si skuhala paštu, sem je zloštalo pašte in se jim zmenom naredim ponovadi malo več, da imam pole še za drugi dan, da mi ni treba kuhati, tako da imam tle paštu in si bom zdaj sam pohrela. In bom šla itak pojest, pa ne vem, kje vam del, še nohte si moram nalakirati, ja še nohte. Ko včeri se mi ni dalo in moram se danes nalakirati nohte. V glavnem sem vam hotela povedati, v prejšnjem vlogi vas je nekatere ful zaskrbelo zame. Hvala, sem počaščena, no, tako bom rekla, da vas skrbi tudi moje zdravje.
Zato, ker ste mi ene pisale, ker sem pač rekla, da sem ful utrujena in da se ne morem spočiti ne nič. Ne, da bi bilo karkoli narobe, ampak primankuje mi spanca. Pa niti ne tu, niti na hoden zadnje cajte ful pozno spat, kaj veste, da jaz kakšenkrat imam maratone ob enih dveh zjutro. Moram reči, da zdaj ta teden, ki je bil, sem kar zgodaj hodila spat, ampak zaradi te vročine, ki je bila taka vročina tudi po noči, ker jaz spalencu, ki imam, meni toče popoldansko sonce. In tudi če zaprem žalozije, sem imela v spalenci, mislim, imam tudi zdaj 27-28 stopinj. In ni šans, da shladim spalencu, jo nisem mogla shladiti. In enostavno mi primankuje spanca, zato ker sem po noči ful slabo spala zaradi vročine. Jaz sem tudi bila celo noč mokra, potna, ker teklo je dol iz mene in dobesedno sem slabo spala zaradi vročine. No, in zato sem tudi vam govorila, da sem utrujena, da se ne morem spočiti, ne da bi bilo karkoli narobe. No in zdaj, ker se je že malo shladilo, naprimer danes, ker je bolj tako oblačno vreme, in tudi včeraj, ki je bilo bolj oblačno vreme, ker ni bilo take vročine, ki vseeno zvečer je začno pihati bolj hladen zrak, tako da sem lahko saj za 2 stopinji shladila spalencu. Sem jaz danes dosti boljši spala in sem tudi, ne vem, če vidite, sem dosti bolj polna energije, ne. Tako da zdaj rečemo 2 noči, da sem res dobro spala in da sem se tudi naspala, ne. Tako da, ja, mi je primankoval spanec, ker nisem mogla spati zaradi te vročine in sem se zbojala po noči, tako da. Tu sem vam hotela obrazložiti, ker vem, da ste se ene ful zasekirali, da kaj je z mano narobe, da naj grem zdravniki si da tudi kri pregledati in ne vem še kaj, tako da res hvala vam za vašo skrb, ne. Ampak toliko, da boste vedeli, no, da je z mano vse v redi, sem pač spanec mi je primankoval, zato sem bila tudi toliko utrujena. In neče, zdaj si grem jaz pogret za jest in poštudirati, ne vem kakšno barvo. Laka bi se dala gor na nohte, ne vem, moram pogledati tam med mojo zalogo laki, ki bi si dala gore, zdaj vem, da sem jaz dvakrat zaporedoma tako bo roza tone. Zdaj moram preštudirati kakšno barvo bi si gor dala. Buongiorno, dobro jutro, da se ponedeljek. Kot vidite, jaz sem lik dobro vstala. Ne, se nisem lik dobro vstala, ampak sem bila zdaj lik v kopalnici, sem se šla umit pa namazati s kremo. Danes je fajn, ki je oblačno vreme, sicer je bilo tudi včeraj, pa ni take vročine, tako da danes bo super. Grem čez kakšno urco že delat. Jo, še tevih 14 dni moram zdržati, še tevih 14 dni, pole, hvala Bogu, dopust. Iskreno vam povem, da ko mi čakam tokrat, pa res ko mi čakam dopust, ker drugače se veste, mene spraviti na dopust je že cela umetnost. Ampak zdaj pa res pa, ko mi čakam, da grem na dopust. Moja mami mi še ni nič sporočila, ker danes po noči je štartala moja mami na morje. Jaz upam, da so srečno prišli, ker je rekla, da ob 3 zjutro štartajo in da koliko imajo njih 5 ali 6 turc, ajde 7 vožnje. To zaradi tega tudi zato, ker moja mami pa očim se med potjo dosti krat tudi ustavljata, ne. Se več kot ustavesta, ne, na gresta direktiva voziti brez se ustaviti, ne. Tako da, ja, kolikor sem jaz računal, tam okrog 9 bi mogli biti zdaj že dolej. Nekje blizu Zadra, mislim, da oni hodi, ne, ali še naprej. Stošiči, ne vem, ne poznam nikoli bila. V glavnem tam nekam oni hodijo dol na morje. In leč, sestra je še, moja je še ta teden na morje, pole pride že nazaj. No, si se nekaj lih včeraj mami, ko smo se šišele po telefoni, se reka, no, vi boste prišli nazaj iz dopusta, jaz bom pa lih začela z dopustom, bom pa jaz začela uživati, tako da. Ok, tako da ja moram še tevih 14 dni zdržati, ma sej bom.
Kaj ni panike, dobro, ta teden, drug teden, po ponedeljek je itak praznik, sem še en dan doma, pa pa še tistih par dni oddelam v službi in potem imam 14 dni dopusta, tako da zakon. Čeprav moj dopust bo poln obveznosti, to boste itak videli v vlogi, ko bom vse vlogala. In nič, zdaj jaz moram najprej dnevnik hvaležnosti napisati, to je to prvo, kar moram. To jaz menom napišem vsako jutro, mislim, vsako jutro, iskreno povem, ne vsako jutro, ne, pišem ga v tismu tedni, kadar delam popovdne, ker imam zjutro cajt, ker sem bolj skoncentrirana pa sfokusirana in pa, kadar sem na dan nedelje doma, ne. Kadar sem zjutro, kadar delam zjutro, iskreno ga napišem, ne, kar zjutro vstanem, se hitro naštimam in grem delat. Poka pa prijem domov popovdne iz službe, sem pa toliko zmatrana in utrujena, da enostavno ne morem se fokusirati in skoncentrirati na to, kar bi mogla napisati. Ne? Tako da najrajši ga pišem zjutro. In tako pole zraven srkam kavico. No, zdaj bom tole napisala, pa bom pa si še zajtrk provoščila. In itak ura toliko že leti, ko bo treba pole počasi se že štimati in je delati. Da neč. Upam, da ste vi fajn, da uživate še na dopusti, na mori, kjerkoli že ste. In neč, jaz grem zdaj pisati dnevnik hvaležnosti. In potem bo treba jet počasi že delati. Dobro jutro, družba moja. Okej. Danes je torek, jaz sem lih dobre pol urce ostala, da sem bila lih po kopalnici, sem se umila in vse. Ma kaj jaz danes, že včeraj zvečer se je začelo, sem ful neke čudne zvoke slišala, da se kar nadaljuje, kar neki zvoki čudni, ne vem. Evo, me sem nazaj, jaz se upravičujem. Ampak tisti čuden zvok, ki je bil, je v bistvu bil moj telefon, ki me je prijateljica klicala. Mi ni bilo jasno, ki mi zdaj tam nekaj šušla, ne, uredi, ok, moj telefon je bil, ker me jezi pri temu telefoni sem tanovmu to, ker ne morem naštimati melodijo zvonenja na določeni točki, da začne špilati, ampak začne zvoniti prav dobesedno od začetka. Pri ta starmu v telefoni sem imela to opcijo, da sem prav lahko določila, v katerem trenutki lahko začne glasba igrati na telefoni, tle pri tem avtonomu ne morem naštimati. Tu muziko, ki sem si dala na začetki, mi ni bilo jasno, mislim, začne melodija posebna, malo bolj potiho, in pa se začne višati, ne. Mi ni bilo jasno, ma kje to šlo šla, kje ropotaj, potem tisto jaz seveda, moj telefon zvoni, ne. Ja, in me je klicala prijateljica, moja najboljša prijateljica, nismo bile, mislim, da zdaj 2 ure na telefoni, bla, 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 hop, sasa, in tudi, ker se nismo videli že dolgo cajta, ne. In zdaj veste, koliko je, ne, podebatiraš in tu, in ono, in tretje, in dolje, in desno. No, in... Ja, jaz pa moram zaključiti tale vlog, kada se je torek in itak zdaj ga ne bom mogla montirati, da ga bom pole zvečer. Ker je že toliko ura, kada se moram jaz štimati in jaz delati, ampak še prej. Imam tole 2 polna sušila con, moram zložiti, ker je suho in imam to za zložiti in spraviti v omaru. Ja, vlog zaključiti, vlog. V glavnem, če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem. Emoji je prijatelj. 2 prijateljci, ki so skup, ali objetelj, koliko mislim, da so neki taki emoji, glede na to, da mi je prijateljica moja najboljša klicala. Tako da komentirajte s tem. In nač, hvala, ker ste gledali tudi tale vlog. Uživite, imejte se lepo in... So, vidimo v naslednjem vlogu.